Ste tudi predsednik Združenja trgovcev mesta Ljubljane. Zakaj to združenje, kakšni so njegovi cilji? Ja, jaz sem zelo vesel, da je prišlo do tega združenja, ker jaz večkrat poudarjam, da je gospod župan, ki je začel svoj prvi mandat, bil zelo naklonjen trgovini, ampak na drug stran mi nismo bili organizirani in zato smo zgubili en določen čas, ker ni bilo do tistega kvalitetnega sodelovanja. Odkar imamo pa združenje, je pa to bistveno boljš. Ideje in razne pripombe se združujejo, poskušamo organizirati določene aktivnosti, tako recimo, ko so bile v decembru stojnice. Prišli smo tudi do tega, da imamo zdaj mestnega menedžerja, to smo se ravno v združenju zelo veliko ob veliki podpori podjetniško-trgovske in gospodarske zbornice in ob pogovorih s gospodom županom smo prišli do tega, tako da tudi ta služba se je zdaj postavila in jaz mislim, da se tudi dobro razvija, ker je to v bistvu ta, ki nekje je med trgovino pa drugimi gospodarskimi dejavnostmi in mestno oblastjo, tako da imamo pokrito to nekje to skupno točko. Bi trgovce, ki se vam še niso pridružili, povabili, da se vam? Jaz mislim, da je zelo pomembno, da se jih čim več učlenjuje, ker s tem je tudi lažje dela. Čeprav smo pa veseli vsake pobude, mi tudi pretežno organiziramo razne srečanja, kjer povabimo tudi druge. Načeloma izhajamo iz tega, da je predvsem stari del mesta ena celota, ki mora čim bolj homogeno delovati kot eno in da se v bistvu tle podpiramo, ker v bistvu mi imamo na drugi strani veliko konkurenco v trgovskih centrih, ki imajo pa po svojem sistemu vse to organizirano. Če vzamete, v BTC ima od teh dodatnih prireditev do hotela, do, kar v bistvu vse v bistvu nekje izpopolnjuje eno tako zaključeno celoto. Predvsem pa veliko prednost, ki mi nimamo parkirne hiše. Vaša trgovina je tudi članica Združenja trgovcev mesta Ljubljane. Zakaj ste se vi včlanili? Kaj vam združenje ponuja? Mi smo v bistvu člani že praktično od samega začetka našega poslovanja od oktobra 2012. Dejansko pomembno je, da se trgovci združujemo. Še bolj pomembno pa to, da naredimo v sklopu starega mestnega jedra, ki vsi vemo, da dejansko nakupovalni centri poberajo en del naših strank, ampak mesto pa pravzaprav kot samo daje veliko več, ne samo nakupovalni užitek kot tako, ampak dejansko kot neko doživetje. In se mi zdi zelo prav, da se trgovci združujemo in dejansko preko različnih akcij sodelujemo kot ena celota. Iz tega razloga, ker veliko lažje lahko nastopimo, če nas je več, kot če nekdo sam promovira kontekst Shop and Enjoy, recimo, ki ga ima to združenje v svojem logotu. Ena od stvari, ki smo jih v bistvu skupaj z zbornico, z en projekt, ki smo ga speljali, je prvo leto smo skupaj z vrtci naredili, smo okrasili bunke. Vrtci so okrasili novoletne bunke in smo potem te novoletne bunke dejansko porabili za dekoracijo pred trgovinami skupaj z tem cvetličnim lončkom in je bil odziv zelo lep, tudi na vsaki pač tem cvetličnem aranžmaju je dejansko odpisal, iz katerega vrtca prihajajo te bunkice in je bil odziv zelo dober. Tako da upam, da bomo imeli še kakšne podobne akcije v prihodnje, da bomo v bistvu vpletali čim več Ljubljančanov in pa tudi zunanjih seveda. Bi torej tudi drugim trgovinam v središču mesta Ljubljane priporočili, da se vam pridružijo? Vsekakor, seveda. Čim več, kot nas je, tem bolj je, ne? Ker vsak ima določen posel, določeno dejavnost in bolj, ko smo razgibani v sami dejavnosti, boljši je, ker tudi tako je, več glav več ve in vsak ima kakšno novo idejo in če so pripravljeni in želijo aktivno sodelovati, bo za nas vse skupaj veliko koristi lahko prineslo. Zakaj je Združenje trgovcev mesta Ljubljane, zakaj si prizadevate, koga bi še povabili v svoje vrste? Povabili bi vse trgovce mesta Ljubljane. Delamo na tem, da smo skladni, da imamo enake urnike, da
imamo skupne dogodke, da privabljamo ljudi, naše meščane nazaj v mesto, tudi vse turiste, ne da grejo ven iz mesta. Nekaj uspelih akcij je že za vami, decembra, lansko poletje, kaj ste dosegli? Ja, Eurobasket je bil eden, tako bom rekla, večjih dogodkov, ki smo bili usklajeni z izložbami, s odpiralnimi časi, z določenimi dogodki, ki so se dogajali vmes. December je bil pol kasneje ravno tako pester, ker smo imeli pač in Dedka Mraza in stojnice. Veliko damo poudarka na tem, da v združenju, vsi te, ki smo v združenju, imamo več možnosti glede stojnic pred trgovinami, glede, mislim, velike bonitet, ki jih lahko dosežemo na ta način, če smo združeni, ne, kot pa da delujemo na tržišču sami v mestu, ker nismo tako pač opaženi. Ravno kar je minilo razvajanje v mestu, koga ste razvajali? Razvajali smo naše stranke, razvajali smo v bistvu, glede na to, da je bila akcija vse slovenska, ker so bila vključena vsa večja slovenska mesta, je bilo res nekaj zelo lepega, da smo kot celota delovali, kot cela Slovenija. No, to je tudi ena taka akcija, ki je v tem pozitivna, kar se tiče združenja, ne. Tako da ja, bila je uspešna. Ste tudi članica Združenja trgovcev mesta Ljubljane. Zakaj to združenje, zakaj ste se mu vi pridružili, kaj pričakujete? Združenje me je zelo pozitivno presenetilo. Torej, do takrat ni bilo skoraj nikakršnega gibanja, nič se ni dogajalo v centru mesta, oziroma če vsako leto manj. Od lanskega leta nekako čutim premik, pozitivno smer se dogaja, skupno imamo skupne akcije, upam, da bo to pripeljalo tudi več strank v našo trgovino, naše trgovine v centru mesta. Bi združenje priporočili tudi drugim trgovcem, ki še niso člani? Ja, vsekakor, trgovcem, obrtnikom, vsem, ki so v centru mesta. Moramo skupaj nastopiti in potem bo pa lažje se v bistvu oblikovati, predstaviti strankam.